Guzman. Najlepša hvala, Lado, najprej zadovoljenje, da sem lahko tukaj. Moram reči, da na televiziji izgleda še jaz tak nadležen, pa samo všečen, ampak ko te človek spozna v živo, vidi, da si jaz tak. Kegakoli, ko so me povabili na Žalk Plestenjakov, sem približno vedel, kako bo to zgledalo, pač neki kvazi slovenski zvezdniki in vsi govorijo neke neresnične zgodbe o Janu in o sebi in zato sem se jaz odločil, jaz bom govoril čisto resnico. Poročen sem več kot 40 let. Imam poprečno life, poprečno službo, imam poprečno plačo, poprečno družbo, imam poprečno ženo in ona ima poprečno kus za musko, skratka, Jan, obožujete. Zdaj, kar se mene tiče, pa vse veste, na svetu obstajate dve vrsti moških. Taki, ki jim gre Jan Plestenjak malo na živce, pa taki, ki so Jan Plestenjak. In jaz vem, da ti verjameš, da svojo glasbo nagovarjaš tudi ta drugo polovico, ampak iskreno dvomim, da se v kakvom skladišču začne pogovor z smo šli včeraj spred dečki na Plestenjaka, pa na stripti si šel večer sam navzgor. Ker realnost je taka, nek povprečen moški kot jaz se zelo težko najde v tvojih komadih. Ples, vroče noči, zapeljevanje žensk. Edina plata, s katero se jaz poistovetim, se imenuje Solo. Ne, zato jaz nekako vidim sam tri razloge, zakaj se nek normalni moški znajde na tvojem koncertu. Ali je pelu bejbo, ali igra v tvojemu bendu, ali pa so mu kolegi naredili res slabo fantovščino, veš. Je pa še vedno en razlog, ki pa se pritiče pač manj normalnim in to je, če si samski pa obupan, pol je to tvoja zadnja priložnost, ne. Ne, torej, tvoj koncert je zadnja stopna pred oglasom v Salamoncu, ne. In tako sem tudi jaz spoznal svojo ženo. Ti si jo ogrel, ti si jo raznel, jaz ni pa avto odparkiral, veš. Ne, in od takrat živim v tvoji srenci, vsak dan eno in isto vprašanje. Zakaj ne možeš biti bolj tako Jan Plestenjak? S neko ne vem, zato ko imam za razliko od njega ženo, otroka in posluh pismo. Neka, ja nikoli ne bi tako odgovoril, s neko vem, ko sem uporabil več stavčno poved. In najhujiš ne pri Plestenjaku je to, on se ne ustavi sam pri muski, ne, to so video, spoti, filmi, knjige. Zadnjič me je poslala po to autobiografijo in se šel v knjižnico iščen kot tak butli in posle neko, kje imate smeh in solze od Plestenjaka? So rekli, to morate iti pa vrn na drugo stran knjižnice. S neko, ja, kje oddelek je pa tam? So rekli, trafika. Ne, in stvar je šla v tak absurd, da je hotela celo najnega otroka poimenovati po njem. Jan Kuzman, ampak tu sem pa rekel, to je pa preveč. Le, to je pa preveč, tukaj mora biti pa nek kompromis in sma ga najdla. Zdaj je Bojan. Ker pač ona upa, da še vedno nekak Bojan, ali... In dejansko se ta vizija uresničuje, ker ta mali ti je ful podoben. Vedno kadar poje uporablja 3-5 besed. Spat hoče sam z barbikami, ne? Ampak vsako samo eno noč, poje pa vrže stran ali pa pošte tošu, veš. Ne? Kot foter, sej si ponos, ne, če bi bil tako kot Jan Plestenjak, z njegovo višino, kamot je center pri košarki, veš. Ne, edin kar me pa skrbi je pa, da je nenormalno poraščen za svoja leta, ne. Ker to, kar imam na trebuhu, to ni več ljubav in tepih, to je tropski pragost, ne. Znaš, smo šla v živalski vrt, ga niso spustili ven, a veš. Ampak evo, naj sklenem v takem pozitivnem tonu. Jaz, Jan, vem, da ti nimaš svojih otrok, ampak vedi, da si vsen del marsikega slovenskega gospodinstva in... Kot vidim, ti to povzroča nekaj sivih las. Bi pa se neko, jaz verjamem, da ti veš, da je to naše sovraštvo sam površinsko in da marsikje od nas bi bil pripravljen kupiti tvoj CD, sploh ta zadnjega, ampak pod pogojem, da obljubiš, da je res ta zadnja, ne. Tako da, evo, jaz upam, da ti nisem preveč zamoril tega večera, tako so ti par mojih.
Pa če te nisem pel čužalo, bi te prosil za en podpis na CD. Mislim, sej ni original, sam pa če bil downloadan z ljubeznjo. Jez, če lahko. Je. Je, Na skopiran CD se podpisujem. Ja. Pa če lahko napišeš mojemu najboljšemu prijatelju Urošu, če ne? Še se.